Pozdravljeni, danes bomo izdelovali poskočno žabico. Za izdelovanje poskočne žabice potrebujete lepilo, črni flomaster, papirnato rolico, vrvico, gumb, škarje, zeleni papir ter roza oziroma rdeči barvni papir. Najprej bomo papirnato rolico oblepili z zeleno barvo. Se pravi, pomerite dolžino. Izrežete njeni del. Približno čez polovico lista. Pogledamo, če smo dovolj. Odlično. In sedaj to prilepimo na rolico. Izrežemo krog iz rdečega papirja, ki bo predstavljal jezik žabe in ga nalepimo v našo notranjost. Jezik nalepimo v notranjost našega tulca. Drugi del stisnemo skupaj in zalepimo. Lahko si pomagate tudi z lepilnim trakom. Zdaj bomo še na zeleni papir narisali dve nogi ter dve roki. In sedaj krake še izrežemo. Na to naše krake še prilepimo. Na to odrežete še vrvico. Tako, zdaj pa en del vrvice damo skozi gumb in na koncu naredite vrvico. Na spodnji del, tukaj spodnji kanalni jezik. In sedaj še s črnim flomastrom na vrhu narišemo oči. Zdaj je vaša poskočna žabica pripravljena, da jo poizkusite. Vaša naloga je, da za zamaho, se pravi gumb, spravite v žabino glavo.